Živijo, sem Matej Cepin in poslušate 52. epizodo podcasta Goreči grm. Ja, res je, dolgo se nismo slišali, več kot 2 meseca sta že minila od prejšnje epizode. Hvala za vse spodbude in ne, nisem odnehal, je pa tako, da v določenem življenjskem obdobju nekatere vloge pač človeku vzamejo več časa in ga potem manj ostaja za druge vloge. No, pojdimo k temi. V 52. epizodi podcasta gostim Igorja Bahovca, profesorja sociologije in še nekaterih s sociologijo povezanih predmetov na Teološki fakulteti v Ljubljani, sicer pa v Ljubljani živečega moža in očeta 3 otrok. Igorja, s katerim sva sicer dolgoletna prijatelja, sem v podcast povabil predvsem zaradi 2 stvari. Najprej zato, ker teologija in sociologija nista bili njegovi področji že od začetka. Diplomiral je kot fizik in se šele potem, ko je bil že nekaj let tudi zaposlen kot fizik, podal v sociološke akademske vode. Drugič pa zato, ker se ukvarja s pomembnimi temami. Vprašanja kot so, kaj bo z našo družbo, kako premagovati individualizem, kaj bo s cerkvijo v prihodnosti, kako doseči več dialoga, kakšno obdobje se nam obeta v prihodnosti, in podobna vprašanja se vsaj meni zdijo zelo temeljna in hočeš nočeš vplivajo na naša poslanstva. No, pa da ne bom predolg, 2 meseca sem bil tiho, zdaj bi pa kar govoril in govoril, gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živijo, Igor, dobrodošel v Gorečem grmu. Živijo. Ko govoriva o gorečih grmih, pri tebi vsekakor ne morem mimo te menjave poklicne identitete, tvoje, o kateri se pravzaprav še nisva veliko pogovarjala, čeprav se poznava že kar več kot desetletje, na različne načine sodelujeva. Ti si bil najprej fizik, potem si pa čist zamenjal, ali kako je bilo s tem, da ji razloži? Ja, mlajše generacije ne vedo tako dobro, da smo mi, ki smo otroci v socializmu živeli, imeli nekatere perspektive mičkeno drugače. In v tistem času so mnogi, če pogledaš tudi politiko kasneje, ljudje, ki so bili kristjani, sprejeli neko tehnično izobrazbo, ki je bila bolj varna. V tistem času seveda človek potrebuje eno spodbudo v pravo smer. In družboslovje res ni bilo znotraj krščanstva neka tema, kjer bi se človek prepoznal, predvsem pa manjko en sogovornik. Tako da sem premaknil se, je bil najprej stvar notranjega dialoga s sabo, ker človek potem, ko odrašča, ko dela že v službi ali pa študira, prepoznava. Se ni tako malo ljudi zelo pomembnih, veš, ki so začeli nekaj študirati, pa potem se lovili 2, 3, tako da to ni tak neverjetno proces. Bolj pomemben proces je to, da človek prisluhne v sebi in naredi eno pot v tej smeri. Za nekatere, ki imajo srečo, te poti ni treba narediti, nekateri smo bolj malo daljšo pot narediti. Ja, pa potem te tudi oblikuje na en prav edinstven način, ta uvinek. Ja, to pa tako vingrede, za kakšnega sociologa je to, da je prišel fizik študirati tako, fridi. Zato, ker so razumeli, da ima v zadnje eno logiko, Ja. To je ta velika razlika med trdim naravoslovjem, ker fizika ne nazadnje tudi še trdo naravoslovje, kjer so stvari stvarne, se nimaš kaj izmišljati, tam je snov, ti jo opazuješ, ti jo skušaš razumeti, in družboslovjem, ker družboslovje je počasih stvar, ki ima zavito v meglo, v oblake, če ni utemeljena. Mnogo družboslovja je utemeljenih, ne pa vse. Ampak kako je šla ta časovna dinamika? Kdaj si ti diplomiral iz fizike, pa potem kdaj nadaljeval študij? Ja, leta 1986 sem diplomiral iz fizike, pa sem nekaj let še delal v industriji, ali pa raziskovalni del v industriji, v elektrooptiki. Aha, nisi bil takoj učitelj? Ne, potem sem pa hkrati, kot sem začel študirati, se premaknil v šolstvo, ker šolstvo daje več možnosti, da človek lahko čas razporedi, in v tem smislu sem pa
A ti si bil industrijski fizik, potem pa, ko si že začutil klic po nečem drugem, si šel pa v šolstvo, za katerega danes pravijo, da je zelo, zelo naporno, takrat očitno ni bilo toliko ali pa niste mislili, da je toliko? Šolstvo v srednji šoli je tako, fizika gotovo ni predmet, ki je najbolj popularen pri dijakinjah. In je treba vzeti neko mero, da človek prenese nekaj znanja. Jaz sem se tako gibal, tako da nekateri so uspeli dobiti celo negativno oceno, če se človek malo poheca na diplomi, ampak iz sociologije skoraj več kot iz fizike. To je pa treba. Normalno šolskega prostora, saj srednješolskega je, da človek mora pa vendar nekaj pokazati. Ker je predmetnik v eni gimnaziji tako raznolik, nima smisla, da človek vztraja pri svojem predmetu kot tistem esencialnem. Najpomembnejšem. Tako, ja. Ok, in ti si potem začutil ta klic in potem šel v šolstvo in študiral odkot naprej sociologijo, iz začetka faksa ali od magisterija? Magisterij s precej diferencialnimi izpiti. Tako da recimo 6-7 diferencialnih izpitov skupaj je bilo, tako da sem pokril temelj. In ker sem potem bil na tem, da v naši šoli, gimnaziji Jožeta Plečnika, pač je zmanjkalo možnost učenja, zmanjkali ur za fiziko, sem učil sociologijo in sem dobil štempelj od fakultete, da sem bolj usposobljen kot zgolj tisti, ki imajo diplomo. Tako da res sem začel z magisterijem, ampak ta temelj je bil dovolj širok. Takrat so bile še predpisane te široke osnove, ki človek mogo narediti diferencialne izpite. To je zdaj ta Bologna malo olajšala, ampak so se pojavile pa drugi izzivi na tem. To prehodnost je olajšala, ampak zdaj pa jamrajo učitelji na višjih stopnjah Bologne, da ljudje nimajo osnov. Ja, ta prehod bi rekel, da bi proročal ta star način. Mal odprt, včasih je bil zaprt, preveč ne, ampak zakaj? Glih ti si ujel pravi način, ali kaj? Kaj pa vem, pri meni se skup zložil, bi rekel. Ja. Mogoče tudi zato, ker začel sem študirati sociologijo po leta 90, se pravi v času teh najbolj premikajočih se zaznavanj družbe, kulture in tudi na fakultetah zelo poznali. Takrat je bila fleksibilnost verjetno večja, kot je bila prej in je kasneje. A to je bil FDV ali kaj ne? To je bil filofaks? FDV. Znan po svoji fleksibilnosti zgolj v tistem ozkem časovnem oknu, ali kaj? Premalo poznan, da bi rekel. FDV je bil raznoter vedno, tako da jaz sam nimam samo slabih izkušenj. Takrat je začela kulturologija, recimo, in poskusi so bili. Res pa, da izhodišče FDV, pa vemo, kaj je. To je bila šola za politologijo v smislu politične nomenklature. Tako da ta prehod je bil in te kulture se kar zlepa naznebiš, organizacijske kulture so nekaj, kar se vleče, Ja, zdaj, ko se je širil, moj oseben pogled na FDV je ta, da so se nekatere stvari lepo razširile, nekatere stvari pa ostajajo. To je v vsaki večji inštituciji ta, ko bi rekel, iz tega začetnega obdobja potem naprej, da se pojavi, pri prehodu. Ljudje, tudi če se sistem spremeni, mnogi ostajajo podobni ali pa isti in nekaj tega ostane. Tudi v kulturi družine, tudi v kulturi neke skupnosti vaške ali pa soseske ali pa cerkvene skupnosti. To so trajnejše strukture mišljenja, delovanja, načina, kako delati. Ja, zato ostaja ta rep. Ja, seveda. Hitro spremeniš zakone, hitro spremeniš kakšne odredbe, procedure morda, ampak to notranje načine razmišljanja, to je pa treba del časa pustiti. Tisti delček mi ni bil jasen, ko si rekel, ni bilo pravega sogovornika. Tega res nisem razumel. Res, da sem jaz malo kasneje začel študirati, kot ti, tudi seveda tehničen poklic, računalništvo, ampak nisem razumel, kaj, a da bi te to, zdaj bom naštel par stvari, ki verjamem, da niso odgovor, a da bi te to pokvarili, če bi šel študirati sociologijo že prej. Ti si želel že prej, pa se ti je zdelo bolj varno, ali so ti starši rekli, da je tam premalo perspektive, ali da te bo pokvaril? Ne, to je bilo čisto preprosto tako. Seveda smo imeli na gimnaziji predmete, politologijo, sociologijo, psihologijo, vse te predmete smo nekaj malega imeli, ampak to je bilo tako, Takrat je bil marksizem. In marksizem, seveda, to ni znanost. Marksizem, takrat, kot se je izvajal, je bila ideologija. To so bila 70 leta, konec 70 let so bila še svinčena leta, to mora se pozablja. In potem šele sredi 80 let se je stvar toliko premaknila, da mlajše generacije imajo občutek te svobodnega socializma. In seveda,
če si ujetnik ideologije, je pa to ena stvar, ki jaz nisem takrat maral in ne danes. Ampak ti si imel že občutek za to takrat? Ja, en naravni občutek za ideologijo sem pa imel, ja. Tisto, kar pa nisem imel, ko sem rekel sogovornik, je pa to, da če bi imel enega sogovornika, to je zdaj tako, ne vem, morda, bi v pogovorih lahko prestopil to mejo. Zakaj? Ker ta moja drža je bila po eni strani varovalka, kot pri mnogih drugih, po drugi strani jih pa preprečevala, da bi naredili en korak, ki pa pomemben. Ne? In sogovornika sem rekel, če bi ga imel, bi mogoče uspel narediti to, da bi šel študirati, kljub temu, da je bila tam ideologija. Ker bi bil usidran v nekoga drugega, ne? Tako, ker tudi, če je bila ideologija, je vedno bil en določen prostor širši in ta širši prostor, jaz ga nisem prepoznal. Kdo pa bi bil tak, recimo, konc 70-ih, ki bi zdaj, ko gledaš za nazaj, bil dober mentor ali pa sogovornik že takrat? To težko rečem, to bi zelo težko rekel. Ampak imaš gotovo kakšnega 10 let starejšega človeka z tega področja sociološkega, ki ga kasneje srečaš. Ne? Ja, ki si ga kasneje srečal, pa bi rekel, ko bi jaz njega takrat poznal. Ker jaz vem, da ti imaš veliko teh, iz začetka 20. stoletja. Veliki sociologi, ki so res veliki ljudje, tudi je naš Tomaš, pa Tomas Lukman, njegov prijatelj, kolega Peter Berger, Dunajčan. Potem je tudi nekdo, ki je naredil en velik prehod, prav iz Škornov, KGB-ja, prek Poljske do enega zelo odličnega sociologa Zygmunt Bauman. Tako da so ljudje v področju, ki so odpirali celovito življenje. Ne. Do njih priti pa ni tako enostaven. Ti si kar visoke standarde si dal v to, da bi bili vsi kar tujci, tako da bi tam en Igorček po Dunaju hodil pa iskal sogovornike. No, to sem jih srečal prek knjig večino, ker knjiga tudi spregovori o človeku. Zdaj, pri nas je bilo pa stanje tako, da praktično sociologov ni bilo. Ni bilo. Ne, to me je zanimalo, veš. Ne. A se imaš ti skoraj za, jaz se imam mečken na področju nevladnih organizacij za takega enega redkih, ki smo takrat bili in je bil kakšen mentor, ampak zelo malo. In koliko sem mogel sam pol greps, da sem tisto znanje, ki bi ga zdaj z veseljem komu predal naprej, pa tudi ga, prišel do tazga znanja. A ti mal podoben čutiš pol na področju sociologije, ali kaj, da kot kristjan nisi imel nekega 10-20 let starejšega predhodnika, ki bi te ufural, po domač povedan? Se je čist preprosto rečen. Čim rečeš sociolog, si v krščanstvu, tisti, ko bi rekel, s to ideologijo je sociologija zaznavana, ne nasplošno, v Sloveniji. In Slovenci preveč zaradi te negativne izkušnje, ko bi rekel, komunistične zgodbe, komunističnega obdobja, smo zavrgli pomembna vedenja ene panoge. Ker meni je bilo tudi, to je noro, ta podobnost se jo šele zdaj zavedam. Jaz sem bil matematik v srednji šoli, ampak sociologija v 2. letniku gimnazije 1 uro na teden je mene osveževala in videl sem, da mi gre čist naravno dobro. In zanimivo je to, da imava zdaj mečken podobno pot, oba dva. Jaz sicer ne tako akademsko, sociološko kot ti, ampak mal mečken določene paralele so. Je pa res, da sem bil dosti dober zlasti matematiki, tako da smo tam po teh tekmovanjih bili precej v špici. In pol te tisto avtomatsko potegne naprej, a kaj pa boš drugega? Seveda, fizika je bolj pravična kot matematika in ta del poti ni težko razumeti. No, ampak kako je zdaj ta klic izgledal pol v letu 90 ali že mečkem prej ali kako? Kaj se je to zgodilo? Kakšna je bila zgodba tega gorečega grma? V kateri pojavni obliki se je pokazal? Mogoče 2-3 stvari so hkrati prišle, ki človeka vodijo. Nekaj je ta notranji glas, notranji dialog. Človek je vendarle, saj jaz sem videl, da fizika pa ni tista čist stvar, kjer bi jaz videl sebe celo življenje. Nisem bil to notranji glas. Drugič, takrat smo bili, to je bilo to zadnje obdobje pred demokracijo, in takrat je bilo veliko komunikacije. Smo srečali veliko ljudi, jaz sem bil tudi tajnik Mečkofizikega odbora za izobražence takrat, Strgarju. Na nek način aktiven, proaktiven prostovolj znotraj cerkve. Tako, in sem tudi srečal ljudi. In te izzive in pripravljali se je nekaj. Saj nismo vedeli, da bo konec komunizma. Nekaj se je pripravljali. In tista stvar, ki gotovo je po meni bila, če jaz hočem se premakniti, moram jaz študirati.
Ali za osebno spremljanje, torej psihologijo, ali za družbeno-kulturno analizo, torej sociologijo. Ne. Aha, ugotovil si, da če se hočeš premakniti, ti si se v tem razlikoval od mene, ugotovil si, da če se hočeš premakniti, moraš par let posvetiti študiju. Tako, ja, vložiti. Kako je pa bilo, ti si imel najbrž glih takrat majhne otroke, ali še ne? Ja, ko sem začel študirati, še ne, pa še prihajati, kot da hkrati je bilo težko obdobje pa ali to transformacijo narediti osebno? Ali? No, tisto, kar je zelo pomembno, take stvari človek ne dela sam. Je prav, da dela iz sebe, ampak to dela skupaj s tistim okoljem, v katerem živiš. Gotovo je žena ključna, ne? In tisti, ki je tvoj duhovni sogovornik. Ne? Tako da te stvari sem šel preverjati prek duhovnih vaj. Ne? Kakšna oblika pa duhovnih vaj? Ja, v tišini malo posebne. Ne? Ta stil je bil takrat v 80-ih letih predvsej prisoten okrog, ker so se je zgibljal najprej osebna vera, odločitev za Kristusa, potem si točno tako, kot je v življenju. Ne? A si poklican tja ali sem, ne? In poklic pride pa kot vsakdanje življenje. Ne? Tako kot je struktura duhovnih vaj Ignacija. Ne? Najprej je vprašanje vere, pa je vprašanje, kam te Bog kliče, potem pa znotraj življenja kako. Ne? In seveda to izboljšava znotraj življenja. Zato sem zelo hvaležen. Ne? In zagotovo, ko je človek študiral, vsaj ko sem jaz študiral, so prišli trenutki, ki niso bili lahki, tudi obdobje. Ja. In takrat se vrneš k temu osnovnemu klicu. Zakaj sploh, ne? Ja, takrat se k osnovnemu klicu vrneš. In če tega klica ni, če je samo neka, kako bi rekel, funkcionalnost ali pa utilitarnost, jaz nikoli ne bi dokončal tega. To je sigurno. No sej, ker Bog v vsakem gorečem grmu predstavi tudi izložbo za obljubljeno deželo. In ja, to je res. Ti si imel nek goreči grm, ampak kakšno obljubljeno deželo ti je Bog obljubil? Jaz sem šel naprej iz notranjega klica, nič nisem vedel, kaj bo. Tudi nisem pričakoval. Tako da je čist nenadajeno prišlo to, da sem prišel na teološko, zato ker je pač se tukaj prostor redel in ker je profesor Vinko Potočnik takrat mogel moj doktorat brati. Ampak tiskrivo pa gotovo je to. V tem trenutku naše slovenske dežele je to področje, kjer jaz lahko nekaj prispevam. Kaj bo odprto? Ne? Pa kako si to doživljal kot krščanskih sociologov? Je zelo malo tle čutim, da je voda kar pada noter. Ali si to tako doživljal kot primanjkljaj ali dejansko sam kot eno strast do sociologije ali kaj? Klic, ki te nekam vodi. Ne? Prav kot da je človek povabljen, da nekaj naredi s svojimi talenti v odnosu z okoljem, z Bogom, skratka kot nekaj celovitega en premik. Ne. Ni bil noben funkcionalen namen, služba pa to je bilo čisto sekundarno. Bomo videli, kako se kam po življenje vodil. Ne, v tem smislu. Itak si jo imel, ne, in najslabša varianta bi bilo, da ostane isto, ne. Ja, ampak sem tudi pustil vmes. A ja? Jaz sem bil takrat učitelj, ki sem študiral, pa je bilo glede na razporeditev delovnih mest razne stvari, sem bil knjižničar, pa sem bil na 2 šolah, potem sem to pustil, sem bil urednik Mohorjeve 1 leto, no in na Mohorjevi sem bil... V manj varni. Ja, na Mohorjevi sem, pa Celjski Mohorji sem povedal, da biti glavni odgovorni urednik, to pomeni, da ne bi mogel v miru zaključiti, če bi sploh kdaj zaključil in sem dal odpoved čez 1 leto in se res posvetil brez službe 1 leto, tako da sem bil na plečih žene 1 leto dobro. Ne? Je pa ona takrat najbrž je malo mlajša od tebe, domnevam, in je že ujela službo. Andreja je bila zaposlena redno, tako da... Ampak s tem smo seveda tvegali, kako bomo živeli, pa vse to. Ne? Tako da perspektiva mnogih, ki so začeli družino živeti, da v lasten dom, nismo bili najemniki državnega stanovanja dolgo leta. Posledica klica je bila tudi ta, da si najbrž več let zamaknil rešitev nepremičninskega problema in tako naprej. Ja, seveda. Ampak to ni glavno vprašanje. Ja, takrat ti ni bilo. Moraš biti malo odštekan, pa klic mora biti, mora biti večji, zato da lahko rečeš marsičemu drugemu ne. No, nikoli ni bila taka stiska, da bi bil problem eksistence. Ne? Hkrati pa, če človek navajen skromno živeti, lahko na tak klic odgovori na skromen način. Tako da meni to ni bilo težko. Ne? Gotovo pa, seveda, je bilo premaknen. Nekatere stvari so se premaknile tudi 10 let in več. Kako si pa potem na teološko fakulteto prišel? Zdaj šele razumem, da si bil eden redkih krščanskih sociologov. Teologija pa sociologija sta dokaj blizu, tako da sociologa se tudi trap najbrž na teološki ali kako?
tako si jaz zdaj razlagam. Med laiki, sociologov, krščanskih, takrat saj jaz ne poznam, da bi kaj bilo. So neki ljudje, dobre volje sociologi, ne, ki sem jih pa srečal, tudi kaj z njimi skupaj delal. Potem je pa profesor sociologije religije na teološki, duhovnik Vinko Potočnik, mogel prebrati moj doktorat, ker nekdo ga mora oceniti in on je bil v komisiji. In ravno takrat se je teološka širila, takrat je bila perspektiva še odprta, je bilo zelo veliko študentov in je rabil asistenta, tako da sem potem postal asistent. Hkrati, kot sem bil na FDV-ju na raziskovalnem projektu, ne, samo raziskovalni projekti so negotova stvar in par letih je pa se pokazalo, če dobiš nov projekt, nihče te nima pa v službi in tako sem pa za stalno prišel na teološko. In tudi to doživljaš kot en klic, ali bi ti bilo dejansko vse, če bi bil na FDV-ju? No, FDV je še zmeraj del moje domovine. In tudi nekateri na FDV-ju me imajo, ne, ker to je alma mater moja. Ne. Teološka je pa drugo. Ne. Človek kot kristjan v tem našem prostoru lahko nekaj prispeva, tako da se počutim doma na obeh krajih. Ja, sem tam si bolj prepričuješ prepričane, ali kaj? Ali ni čistko? Na teološki. Ja. Ja, s teologijo je tako. Jaz nisem teolog, ne. Jaz sem samo sociolog, tudi filozof nisem. Torej smo ti kadri, ki imamo vedenje o stvareh, ki niso ravno v središču zanimanja. Ne. A jaz skozi si nek stranski lik, ne, že v gimnaziji si bil kot fizik stranska vloga. Predvsej tako, no. Ampak spomnim se dobro ene knjige in naslov tiste knjige veliko pove. Kdor hoče slišati. Reading the Science, torej brati znamenje časov. In tam piše, da ameriška knjiga, da ti, ki grejo skozi bogoslovje, teologijo, veliko je o Bibliji, pa o onem, pa o tretjem, skratka o teologiji so podkovani, liturgiji in tako naprej. Zelo malo pa o tem, kako se živi vera v svetu. To je ta prispevek, ki ga lahko storim. Tistim, ki so odprti. Tistim, ki niso odprti, je pač ta predmet nekaj tako. Tisti, ki imajo pa občutek, da vera se živi sredi sveta, ne? In je treba svet malo spoznati, treba je malo občutek, ne? Tam pa človek nekaj doprinese k celoti. Kakšen je bil pa ta prehod iz naravoslovja v družboslovje? Ta prehod sem tudi sam izkusil in meni je bil tako, še zvedno mi hodi stavek na misel. A ja, tukaj pa ni tako, da pač program računalniški poženeš, pa dela ali pa ne dela. Tukaj pa če tako napišeš ali pa če tako je oboje približno okej. No, neke logike fizike človeku ostaja, ne? V tem smislu gotovo, ne? Kljub temu, da ima fizika kvantno fiziko, pa te mejna področja, po eni strani pa vesolje, to so ogromne razsežnosti. Večinoma časa živimo v tej merih, kaj se Newtonove mehanike, ne. Če človek nekaj te osvoji, teh robnih stvari, potem tudi družboslovje lahko vidi tako, ne. In vidiš tiste robove družbe drugačne. In sam vidim, ne, da včasih so robovi družbe ključna stvar, ne. Iz roba se vidi celota drugače, kot če si not povlečen, ne. To je podoben kot v matematiki, ne, ko se na robih, pri funkcijah na robovih najbolj zanimive stvari dogajajo, ne. Ja, seveda, ko gre za prelom ali za prevoj, ne, to je tam, ko se spremeni, ne. Ta dinamika sprememb, ne. No, tudi za izbiro teme v sociologiji, recimo, nekaj so skupnosti, to je stvar stvarnosti danes, drugo je pa prav vprašanje postmoderne kulture, torej teh velikih kulturnih sprememb, ne. Tako da je iz to dinamiko sprememb povezano, ne. Več gostov sem že vprašal na to temo sprememb z sestro Andrejo Godnič sva govorila o novi dobi, pa z Alešem Čerinom sva govorila o novi dobi. Ti si pa prav eden od ljudi, ki mi je sam govoril o spremembah dobe in kako se bo cerkev odzvala in tako naprej. Se mi pa zdi za poslušalce Gorečega grma to zanimiva tema, zato ker vsaka sprememba v družbi tudi vpliva na nek način na naše poslanstvo, a ne, ali pa vsaj na naše delo, ne, vem zdaj, kaj je umetna inteligenca, pa kaj je bil COVID, a ne. To vse močno pretrese naše poklice, sej poklicanost verjetno ostaja enaka, ampak oblike dela pa ostajajo drugačne, ne. Zdaj, moje vprašanje zate je, ker bi rad, da se poslušalci skupaj pripravljamo na to novo dobo, če je to sploh smiselno, a ne. Kaj se napoveduje, kakšna bo ta nova doba in katera znamenja je zdaj že možno razbrati, videti? Jaz sem v filozofiji Berdjajeva, v sociologiji Sorokhina, v teologiji Guardinija, to so velika imena.
kasneje še tudi druge v zgodovini, Toynbee, to so izjemno velika imena in vsi so govorili o tem, da je tisto, kar je v Sloveniji, me pa še kot mladega človeka sem slišal eno besedo od mlajših ljudi ne poznajo, Staneta Gabrovca, izjemen akademik je bil arheolog. Evropskega gotovo slovesa. In on je nekje rekel, ko smo bili v takih krogih, da je že dolgo nazaj umrl Aleksander Makedonski nove dobe. Ker pomeni, da smo tako kot je Rim propadal tudi mi. Ali se bo doba spremenila v smislu preoblikovanja, vzhodni Rim, Bizanc, ni nadaljevanje, ali se bo zgodil neka katastrofa, odprto vprašanje. Pa v vsakem primeru zgodovina kaže, da neko obdobje gre gor, potem je pa dekadenca. In mi smo v tem obdobju 150-200-letnega velikega premika. V cerkvi je to koncil storil, kot neko znamenje tega premika zaznavanja in dati smer, ampak mogoče za kristjane najbolj preprosto je čist preprost. Koncil se je pripravljal več kot 50 let, vsaj 70-80, zdaj je več kot 50 let koncila in še tako obdobje je potrebno. Torej, to, kar je zdaj z sinodo, kar je s tem papežem in s prejšnjimi 2, 3, 4 papeži bilo, to je vse premik znotraj kulturnega spremembe. Ne gre za to, da se nekaj novega zgodi kot neke nove ideje. Ampak danes ljudje ne zaupajo temu, kar je bilo 200 let, 100 let nazaj nekaj temelj zaupanja. Vprašanja so drugega. Ok, ampak zdaj o tem, kaj se napoveduje za novo dobo, sem jaz tebe slišal govoriti samo to, da je to niso kratki premiki, hitri, ampak so 150-200 letni in da kot jedro tega premika dobe si postavil drugi Vatikanski koncil na nek način ali pa tudi tole sinodo konc koncev, kar se cerkve tiče zdaj. Jaz pa tako gledam, prehodi so še veliko hitrejši, pa je bil COVID, pa je zdaj umetna inteligenca, pa so bile prej kriptovalute, pa ukrajinska vojna, pa energetska kriza, pa podnebne spremembe, to so prehodi, jaz imam krajšo skalo, neko 5-10 letno recimo in se tudi nepredstavljivo menjajo te načini bivanja. Vsi, ki so to gledali, so opazili skorda identično, da v teh prehodnih obdobjih to je fluktuacija mnoge stvari, to nastopijo razne stvari, torej te krajše spremembe. Se pravi, te COVID-i so sam del te velike spremembe. Tako. Okay. Tako. In brez COVID-ov ne gre. Tudi takrat so bile in zdravstvene, in naravne katastrofe, in politične katastrofe, revolucije, to je bilo vedno. To je menjava posameznih delov motorja našega. Tako, in takrat je treba pustiti dihati. Zato niso koncepti temeljni, ampak kot nas uči krščanstvo, 300 let so kristjani praktično življenjem pokazali moč vere. Niso znali pa to izraziti v besedah. Torej, da se naredi refleksija izkušnje življenja, je potrebno več časa, kot to, da se naredi nek koncept, kot neka ideja. Se pravi, prve 300 letja krščanstva ni bilo kaj dosti pisanja, ampak življenje pa daje ene glave na pladenj pa tako naprej. Zdaj smo pa v glih obratni situaciji, ko je veliko nekega pisanja, pa zelo malo življenja, to govoriš. No, glih tako ne. Nekateri so tudi v prvih 3 stoletjih pisali, jaz mislim, da je, ampak kot en odgovor intelektualni na zahteve življenja se pa ni mogel oblikovati hitro. Danes pa seveda v času, ko je, ko bi rekel, to pomnoževanje kvantitete, katerekoli forme kulture, neverjetno. Mi mislimo, da če bo kvantitativno več, se v nekaj več zgodilo in smo zgubili kvaliteto. In gotovo danes je bistveno težje spregovoriti o kvaliteti kot o kvantiteti. Zakaj? Ker je vsa tehnika tako narejena, tudi naša mentaliteta je tako, več, potrošništvo, Predvsem je pa ena težava, se mi zdi v tem, če človek želi kvaliteto, pa mora sprejeti nekatere stvari, ki jih naša kultura nima rada. Tišino, počasnost, vztrajnost, zmernost, skratka, mnoge stvari, ki ti omogočajo rast. Se spomnim en zelo preprost primer. Mi smo kot kultura, ki sedi solato, ki mora tako izrasti, pa paradižnik, par tednov. Ne, stare kulture so sadile drevo, da bo v naslednji generaciji šele rodilo. Tega nam predvsem manjka. Tega občutka, da moramo skupaj priti v daljšem času, v kratkem času. Zato imam tudi jaz kot otrok tega veka krajšo skalo, ti pa praviš, 150 je pravo merilo. Ja, tako ti, ki so to raziskovali, pravijo, nimam razloga, da bi rekel, ker tudi recimo, dobro, če rečemo v cerkvenem merilu, je koncil
se vidi, da bo potrebno še nekaj generacij, 2 generacije, 3, ne, se pravi, to je 50-70 let še, da se premisli. Je zelo preprosto v tem smislu, življenje je nekaj organskega. In da se življenje rodi, je treba spet to organskost. Drevo pa počasi raste. In bolj, kaj hočeš vleči ven, nič ne bo iz njega. Drevo moraš pustiti, ti ga moraš negovati, zalivati, mu omogočiti, da raste. Tisto, kar je pomembno danes, je kaj? Da se začne spodbujati procese, ki bodo nekaj rodili, potem pa jasno, na tej poti bodo take in drugačne stvari. Recimo, če dam primer iz mojega študija, ne, recimo, predvsej sem odpadel v Roberta Schumana, ustanovne očete, ne, in te možje so takrat res odprli en nov proces. Tisti, ki danes Evropsko unijo gleda, vidi birokracijo, vidi nekaj formalnega, sploh ne vidi duha tega. Ja. Ampak to je treba sprejeti, ko ti proces začneš, moraš vedeti, da ne bo vse šlo gladko. To je bila renesančna ideja, življenje pa ni tako. Življenje pa vedno kot v fiziki to malo zaniha, se dvigne, spusti in gre naprej. Ne? Ja, jaz to tako gledam, ne, te evropski očetje in to je podobno. Pač, dokler je duh noter, a ne, ti ko nek proces začneš, neko družbeno inovacijo, ta duh ima neko kapaciteto za nekaj let, nekaj desetletij, so manjše, večje, a ne, in pol se pa počas pridejo nasledniki nimajo več toliko stika s prvotno idejo in se pol stvar zbirokratizira in pol je treba spet naslednjo stvar. Ne. Recimo jaz mečken na tak način vidim skavte, recimo, ne, v moji mikroskali, ne, ki so bili v 90-ih polni duha, to smo res, mislim, jaz sem bil na 20 skavtskih porokah letno, a ne, to ne. Na ene 8 letno pa ja, tudi kakšno leto, skupaj pa na več 10. Zdaj, ko pa se vračam kot starš, pa vidim, da je to vse malo bolj krožek, malo bolj ni isto. Vsaka taka inovacija ima eno kapaciteto duha, ne, in zdaj vprašanje mi je, za nas poslušalce Gorečega grma, ker vsi sanjamo, da bi naša življenja bila rodovitna. Kako zdaj odpira take procese, ki bojo imeli duha še za naprej, ki bojo rodovitni še za naprej? Ja, to je zelo dobro vprašanje. Ker zelo pogosto je to, kar se reko zgodi. Začne se z nekim entuziazmom, potem pa to počasi usahne in jasno potem se ustraja in pri ustrajanju pride nekaj teh zunanjih oblik. Ne. Jaz osebno izkušnjo bi to rekel. Ne. Edina šansa, ki človeku je da, ki človeku omogoča, da se vrne to, da pride v krizo. Ker kriza te postavi pred situacijo, kaj bom. To je prvi pogoj. Drugi pogoj je pa, da se na krizo odgovori dejansko poglobljeno. Ne. Recimo Elija, ki je največji prerok Stare zaveze. Ne. Elija je največ storil, ko je bil čist na koncu. Tam je bil pod tistim grmovjem, nič boljše nisem, da je gospodom še jaz umrl, kaj čem početi. In takrat je naredil tisti prehod in je, dobro, s pomočjo božjega delovanja, vendar je šel po njegov Horeb, kjer je tisto prikazovanje Boga na čist nov način. Torej, ni bil grom, ni bila strela, ni bil vihar, ampak je bilo tiho šelestenje. In tisti problem, ki ga vidim v sebi, tudi ker sem del naše kulture in naše kulturi širše, ne, je ta, da mi se krize bojimo. Mi bi mogli krizo sprejeti kot možnost, da se nekaj rodi, ker brez krize smo navajeni in to je najhujša stvar naše kulture na tisto vmes, tista mlačnost, tisto, kar je. Sej je neki antični izraz za krizo, neki in Kitajci in posod drugi jeziki imajo to. Nekaj pozitivnega, da je to. Imajo dva pomena, ne, to možnost nečesa novega ali pa katastrofo, ker je tako sestavljeno. Kriza je stvar odločitve. Je stvar presoje. In recimo tisto, kar samo opažam zdaj v krizi COVID-a, je prav to, ne, da namesto, da bi se iz njega nekaj naučili, smo se vrgli kot družba v preteklost in pretiravamo brez. To pomeni, da bo še kakšna hujša kriza mogla priti, da bomo se kaj naučili. Ja, da ta ni bila dosti močna tableta. Ne, tako ja. Čeprav je tako, da na osebni ravni pa vidimo marsikoga, ki je spremenil svoj življenjski način, se pravi, da mu je ta kriza vsaj na osebni ravni pomagala k nečemu. Eni so se malo bolj vrnili k družini, eni so nove poslovne modele odkrili za delati svoj posel, eni so si malo prioritete premešali, ne. No, jaz ne bi priporočil, da bi si zelo zadel krizo. Ne. Jaz bolj to rečem, da kriza pride in stiska pride. Kako v tej stiski ravnati, je to vprašanje. Ne? In tukaj se pokaže, ali se ta odgovor, ki si ga zdaj povedal na krizo, pojavi. Da ti kriza da človek sebi zbere skupaj z drugimi nek potencial
ki ga dokler gre dobro nekako ne zaznava, ne vidi ali pa ne vidi potrebe, to je malo skrivnost človek, ne? Ali ga kriza privede v katastrofo. Ampak stiska bo prišla, ne gre drugače. Ne? Vedno je bilo tako, da življenje je sestavljeno, ali pride bolezen, ali pride ekonomska kriza, ali pride naravna nesreča, nekaj se bo zgodilo. Ker je nemogoče, tudi če se dva zaljubita, ne, da bosta iz te zaljubljenosti, ki jaz jo izjemno cenim, ves čas živela v enakem vzdušju. To je nemogoče. Dinamika je taka, da gre gor pa dol. Tako. Če je človek zaljubljen, takrat je pripravljen narediti vse brez računice. Torej, treba se je vrniti k tem navdihu zaljubljenosti. Ne. Ker zaljubljenost te premakne iz sebe v smer, da je drugi tako pomemben, vsaj to kot ti, in narediš nekaj skupnega. Ok, sam zdaj, če hočemo svoja življenja voditi in spremeniti na bolje, si povedal dve zelo kontra zdravili. Eno je kriza, eno je pa zaljubljenost. To sta zame tako kot dan pa noč. Ne? Eno letiš 200 metrov nad zemljo, eno si pa zabit 200 metrov v zemljo. Ne? Če človek se spomne ljudi, ki so šli skozi krizo, praktično Abraham je šel skozi krizo, recimo v stari zvezi, v novi zvezi, vsi. Najbolj močno je pa to, recimo, veliki možje stare zaveze in žene, tudi Marija, njihovi starši so bili neplodni. Če je kakšna kriza za koncem, resna kriza je neplodnost. In ti otroci iz neplodnosti jasno kažejo na božji poseg. Tako interpretacijo krize nekako mi nimamo kot nekaj domačega. Ne? Jasno, kaj sta naredila Joh in pa Ana in kaj so naredili drugi, Abraham, Sara in tako naprej, ki niso imeli otrok. To treba pa brati, ker to ni bilo tako neko lagodno življenje. To je bilo marsikaj storjeno, da odgovoriš na krizo in potem Bog lahko, skratka, človek mora zemljo pripraviti malo. Ne pade kar tako seme. Če nič ne pripravljaš in imaš zbito zemljo, ne bo nič od semena, ker ne more kaliti. Kaj pa papež s tem mislil, ko je rekel, da ne živimo le v dobi sprememb, ampak v spremembi dobe? Papež se navezuje seveda na Guardinija. Guardini je napisal pred 70 leti dobrimi, das Ende der Neuzeit, konec moderne dobe, kot teolog. V filozofiji, religiozni filozofiji, Berdjajo je že malo prej napisal, nova srednjeveškost, sorodki in sociologije, pa zgodovini, torej imamo res različna področja vedenja, znanja. In Guardini, ki mu papež, mislim, da tukaj sledi, je dejansko jasno pokazal, da krščanstvo oziroma družba, kultura moderne dobe se je zaključila. Kakšna bo pa nova doba, je pa vprašanje tega, ko jo bomo mi razvili. To ni, ko bi rekel, da človek list obrne, ki je že napisan, ampak list je obrne, zdaj pa stran za popisati. Kakšna bo, lahko se učimo, Guardini je dal kakšno znamenje. Mi sploh ne poznamo recimo tiste, ki so v Sloveniji sledili Guardiniju, Pijo Mlakar, glasbi, šport, drago vlaga, teologiji, Načkov Pogačnik, Trstenjak in drugi. To so bili zelo zanimivi ljudje, ki čisto potiho, brez kakršnega nasilja so ustvarjali. Torej, ti na eno stisko odgovoriš tako, da ne delaš neke agresivne, nasilnega odgovora, ampak tisto, za kar si poklican, razvijaš naprej. Živiš v miru in to je meni velik izziv. Recimo, papež samo v tem smislu ponovi tisto, kar je že v cerkvi bilo. Tudi Pavel VI je v istem smislu govoril, da je konec. Česa je konec? Konec tega, kot je živela cerkev lahko v dobi po Tridentinu. Pa ne zato, ker je cerkev dobra ali pa slaba, ampak ker se kultura spremeni. Torej, to veliko kulturno obdobje moderne dobe se je zaključilo. Kaj bo prišlo, je podprto vprašanje. In to ni treba vprašati papeža. To New Age, ki je zelo alternativen, ali pa, če vprašamo sekularno družbo, isto. Samo nekateri so nostalgiki. Nekateri bi se radi vrnili, ker je negotovost tako velika, ker trdnosti iz preteklosti, ker nostalgija je, ker ni nobena rešitev. Kakšna je pol prava drža v tej menjavi dobe? Ja, ustvarjalnost. Ustvarjalnost. Kaj pa to pomeni? To pomeni biti odprt, iskati, se napotiti na negotovost. Abraham je zapustil deželo. Poj ga je lomil, piše, kad človek ti zbere, ga je kar včasih sram, da zataji ženo dvakrat. In drugače. Ampak, vendarle je temeljni klic napotiti se na to iskanje in zaupati, da na tem iskanju bo duh dal tisto, kar bo vodil naprej. No, da je pol zdaj, če probava biti malo bolj pričevanska s tvoje strani,
Na kakšen način ti zapuščaš deželo varnosti, deželo udobja? Kaj je pri tebi ta Abrahamov odhod v tujo deželo ali pa Mojzesov? No, ko smo začela... Je to bolj nekaj intelektualnega zate? Ali imaš kakšne osebne take boje ali kaj? Kako? Ko smo začela govoriti s tem prehodom iz fizike v sociologijo, se je zgodil nekaj zelo zanimivega. Torej, jaz sem bil dejan v enem svetovni cerkvenem gibanju, jaz sem bil urednik Mohorjeve, ne? In grem, kaj jaz vem, na kakšno srečanje in grem v tam, kjer so stare knjige. Jaz sem srečal tako odlične avtorje, zato ker sem v eni stvari dobil možnost, da sem še drugo stvar združeval. Torej, tisto, kar je ključno na tej poti, mislim, da je nekako dopustiti, da se zgodi sinergija. Dopustiti, da se zgodi sodelovanje koga. Če smo kristjani, potem Sveti Duh deluje. Nekaj smo mi, nekaj je družba. Mene ne vodijo ideje, jaz nimam rad ideje, jaz nimam rad načrtov. Jaz če česa ne maram, so načrti. Okay. Ampak to ne pomeni, da zanikam fiziko, kjer je program. Znotraj človeka bolj zaupam navdihu in skrivnosti kot načrtu. Ne? Se pravi, bolj zaupam simbolu kot konceptu. In dejansko se je moja zgodba tako oblikovala. Nekaj jasnih stvari sem in tja se pojavi in te stvari treba prepoznati. Preveriti. Zato na duhovne vaje treba iti, da človek preveri. Ali ima pravo intuicijo, a je že dobra intuicija, da jo razvije in da preveri. In skupaj z drugimi, umestni prostor je pa obarvan od človekovih teh in onih okoliščin življenja. Ne nazadnje, temeljni kriterij je življenje. Ne? Če nas je Bog postavil to stvarnost, mi smo začeli v socializmu, demokracija toliko desetletij, mi smo postavili ne v nek imaginarni svet, idealni ali pa ni idealni, ampak konkretni svet. Ne? Ko govoriva o tem, kaj tebe zanima in kaj ti je padlo na tvojo pot znotraj tvojega klica, je veliko tem, ki jih imava tudi skupne. Ne? Govorimo o civilni družbi, jo veliko proučuješ, to je danes zelo taka zadnje leto ali dve, zelo močna beseda, ne? Že v bistvu 2, 3, ne? Od kolesarjev naprej pa pol vse, kar iz tega sledi. Potem dialog, o dialogu se tudi govori zelo veliko, ne? Imamo v Sloveniji ogromno nedialoških situacij, imamo ogromno poskusov dialoga, ki so velikokrat tudi s figo v žepu. Potem bi lahko rekel, skupnost je tvoja tema, ne? Ki tudi pod vplivom individualizma malo razpada. Potem tudi religija, družina, ki je tudi podvržena raznim spremembam. Govorila sva tudi že o Evropski uniji, pa evropskih očetih, pa tudi te slovenski taki očetje, ne, kot sta Krek, Gosar, se pol malo na skupnost navezujejo, pa družbeni nauk cerkve. Kaj je tisto tvoje temeljno vprašanje, ki ga rešuješ? Temeljno vprašanje je težko izraziti, ker je kombinacija. Temeljni princip, ki bi ga rad zaživel, je princip celovitosti. Aha. Torej, ne ena specializacija, ampak povezanost, bližina. Celovitost pomeni, da različne dele poveže skupaj. Ne. Znotraj te celovitosti pa je en fokus. Ne. To pa. In moj fokus je predvsem na to, na življenjski svet. Od družine, neposrednih krogov prijateljev ali pa malih skupin do civilnega kroga delovanja. Ne toliko velike strukture, pa ne toliko posameznik face to face, ne? Ampak te prostore, kjer dejansko večino časa tudi preživimo, ne? Zakaj mi to blizu, ne vem, ampak tako nekako sem se čutil nagovorjen. In mislim, najbolj si velik v teh situacijah dobival, kot vsaj pri meni je tako, ne, ker imam podobne interese kot ti, ne vem, pri skavtih, pri animatorjih, v raznih neformalnih skupinah sem ogromno dobil, ne, in to čutiš, jaz osebno čutim, da je to tam nesluten, neizkoriščen prostor rasti. Ja in ne. Moram dodati, da ko sem po osnovnošolskem roku tehtal, ali bi šel k mladinskem roku ali ne, in sem hodil ob cerkvi gor in dol, ne, in se je odločil, sem to tudi zato, ne, ker praktično sem bil edin. Torej, ni bilo ves čas kroga ljudi, s katerimi bi imel odporo. Takrat je bilo še zelo različno po svetu, ampak tista stvar, ki je zadaj, kot človek prepozna, ne, kaj dejansko tvori življenje. Takrat se ti da v spredje neke stvari in jaz nisem pravnik v smislu nekih predpisov. Jaz nisem psiholog v smislu neposrednosti, ampak ta življenjski svet, kjer ljudje delimo med seboj stvari,
In ker drugega potrebuje, zakaj, da boš izrazil lastne potencijale, kaj si jim bi rekel, šah igral, rabiš druge ljudi, ki znajo šah igrati in tega ti družina ne more dati. In nekako to sem že dolgo časa spoznaval, se je isto znotraj cerkve. Glavni prostor, ko bi rekel, evangelizacije, ne, če govorimo o cerkvi, je prostor neposrednih odnosov, ampak ne face to face, obraz, obliče do obliče, oziroma oči v oči, ampak prostor, kjer se skupaj živi. Recimo, ko sem bil v Argentini, zakaj so argentinski Slovenci to, kar so? Oni so res neka posebna emigracija. Pa ne v slabem smislu, v najboljšem smislu. Zato, ker niso sam gledali na družini, pa nedeljski maši, pa cerkvi, pa kaj se jim še kakšne folklorne zadeve, ne? Ampak ker so živeli skupaj dom, in center, ker so se 3 generacije srečavale skupaj. So bili na istem prostoru, kjer so dihali skupaj. Ne? In ta prostor, ki je preko družine, pa ni po ena veliko mesto, ta umestni prostor je temeljni prostor skupnosti. Je tisti prostor, znotraj katerega smo mi lahko dejavni, aktivni in nisi sam številka. Medtem ko v velikem prostoru države ne si volilc, to je številka. Tukaj si pa ti soustvarjalec. In zato sem imel nekako neko intuicijo, da je to tisti prostor, ki lahko vsak nekaj prispeva in je vsak pomemben. Moje vprašanje je, ne vem, zakaj sem do tega občutljiv, mogoče zato, ker smo pač iz preproste družine ven izhajali, ne? Da gre za vprašanje vseh. Ne gre za vprašanje elite, ki je nad drugimi, ampak gre res za to temeljno dostojanstvo, zato mi je blizu Mati Tereza. Mati Tereza ni rešila socialnih problemov, je pa vrnila dostojanstvo mnogim ljudem, ki so pa jo umrli. To je temeljno vprašanje za mene. Res resničnost dostojanstva. Ne? Ampak mi ne moramo tega živeti brez vključenosti v te mreže tega umestnega življenjskega sveta. Iz varnih naslonjačev sva govorila o pogumu, o zapuščanju cone udobja, o tem, kako bi mogli biti vsi eno. Čisto za zaključek vprašanje, kaj vidiš ti še za naprej, kljub temu, da si že čez polovico življenja, kje želiš svoj goreči grm še uresničevati, kaj so tiste skale, ki si jih omenil, ki so fiksne? 3 stvari bi rekel kratko. Ena od stvari, ki si res iskreno želim, je to, da bi 3 generacije bolj prešle skupaj, kot so v preteklosti. Se pravi, generacija, ki ima izkušnjo in se poslavlja, generacija, ki vstopa in umestna generacija. Pa ne samo, da se mladi reče, pejte v dom za ustvarjati. Ne, prisluhniti komunikacije. In to je problem kulture, naroda, družin, vseh okoli cerkve. Tudi pri medgeneracijskem sodelovanju, kar ga jaz poznam, je ponovadi mladi so zlorabljeni. Ne gre za mlade, gre za otroke ponovadi, ker sploh še niso relevantni tok. In v bistvu dejavnost je, da grejo oni pesemco za ta stare zapet. To je medgeneracijsko sodelovanje, ki je... To ni nič. To je sicer nekaj koristnega, ampak to nič ne govori o tem, da bi 3 generacije skupaj dihale. 3 generacije pomeni celota življenja. In isto je spomin na te, prej smo imela Kreka, pa Gosarja, pa te pomembne ljudi vsakega naroda in spomin na pomembne ljudi vsakega poklica. Zelo želim, da bi vsak osebno znotraj tega, kar dela, najdel nekoga, ki mu lahko bil navdih, da se da nekaj narediti. Jaz v sociologiji... Pokopan, ne? Nič ne de, to mene sploh ne zanima. Ne? Pa ne zato, ker je nekaj dobrega napisal, ampak ker je pričeval. Ker je pričeval svojim življenjem, da se nekaj da. Ne? Tako. To. In še ena stvar se mi zdi, jaz mislim, da smo v zelo zahtevnem času, izjemno zahtevnem času, ki jemlje pogum, ki človeka potiska v to, da išče neka nadomestila. In tudi sam nisem popoln. Sam padem isto, ker to je kultura in mi smo vsi otroci kulture. Torej, tisto, kar si pa res želim, je, da bi nekako zbrali skupaj moč iz povezanosti in iz odprtosti duhu, da bi skupaj iskali pot naprej. Jasno, dialog, skupnost, civilno okolje, majhne skupine, družine, to vse prispeva svoj delež. Ampak nobena stvar ni samozadostna. In gre za to, da bi se premaknili iz tega radikalnega individualizma, ko ljudje naredimo odnos kot dvojica individualizma. To ni odnos. Odnos dvojica individualizma, to ni odnos. Odnos je, da je drugi tako pomemben, da mene brez drugega ni. Ne, ker mi koristi, ampak ker sem.
da bi tako prišli iz te težave zahodne kulture, tudi slovenske, pa naše zgodbe, ko smo polarizirani, ko nas je strah, ko smo v krizi stiske življenja, da bi se prepustili temu dihanju, prepustili tako, da bi pomagali znotraj sebe malo zemljo zrahljati, pa bo pa dež prišel, pa seme od zunaj. Se pravi, sinergija. Kar si resnično želim je, da bi omogočali prostor sinergije, ne, in da ne bi bili samozadostni pa samoreferenčni. Čeprav dialog je nekaj, ne, to sem se jaz po mnogih lepih besedah o dialogu naučil, kar ni mogoče z vsakim. Ne. In, obstaja skozi več mogoče celo ljudi, s katerimi dialog ni mogoč. Ne? In kaj narediti v tem primeru, mogoče za nov podcast, ne vem, ali pa v 5 besedah na hitro zdajle? Ja, s fundamentalisti dialog ni mogoče, pa vse, ali so cerkveni, ali so sekularni, ali so zeleni, ali pa ne vem kateri. Ni pa človek, ki sledi neki ideologija. Človek je več kot ideologija, torej lahko znotraj skupin najdeš ljudi, s katerimi se da. Jaz imam veliko zaupanje, da človek je več kot misel, ki je sledi. Hvala, Igor, in poslušalke, poslušalci. Upam, da je ta epizoda dala nekaj poguma in optimizma za to, da bi naš svet potegnili naprej in videli v tem večjem okviru dobo, ki prihaja, da je kriza lahko tudi priložnost, da je neko daljše obdobje, v katerem živimo, lahko tudi nekaj lepega, če bi zima, kako že gre, če bi zima rekla, v srcu nosim pomlad, kdo bi ji verjel? Ja, ampak točno to gre. Letni časi nam veliko povedo. In mi ne smemo misliti znotraj letnega časa, ampak znotraj leta. Hvala. Hvala, Matej, in poslušalcem.